Dober dan, gospod Emil Milan Pintar. Vidim, da imate že pripravljeno pipico. Ja, spada zraven. Vi sodelujete v Sintezi, v koaliciji civilne družbe za prenovo. Kako sodelujete s strankami in listami pred volitvami? In me zanima, ali vam sploh kaj prisluhnejo, ker imate zelo dobre ideje. Ja, mogoče beseda sodelovanje s strankami prehuda. Takole bom povedal. Glejte, mi zadnje 2 leti se ukvarjamo predvsem s tem, da smo pripravili predlog novega volilnega sistema. Mislimo namreč, da je ta naša politična elita utrujena, iztrošena, da se vrti v praznem, da je izolirana od ljudi in da je verjetno osnovni razlog za tako situacijo volilni sistem, ki so si ga stranke prilagodile po svojih potrebah in zdaj v bistvu zmeri same sebe kandidirajo. Zdaj ste slišali za mene, bom rekel, tragično novico, da so skoraj vse politične stranke bodo na te volitve kandidirale vse svoje poslance iz tega sklica. Hkrati pa vemo, da je bil ta sklic državnega zbora daleč najslabši od vseh v neodvisni Sloveniji, nesposoben, spletkarski, egoističen in tako dalje. In vse to se bo obnavljalo. Zdaj, kako smo mi reagirali? Mi smo organizirali eno posebno serijo pogovorov z vodji teh političnih strank, parlamentarnih, neparlamentarnih, tudi nekaterih manjših, in smo 2-krat na teden, torek, četrtek, šli praktično skozi razgovore z vsemi temi predsedniki, pri čemer je naš del vprašanj se gibal v glavnem. Prvič, kaj mislite o tem predlogu novega volilnega sistema? Drugič, ste pripravljeni sodelovati, da ga dokončno uskladimo? In tretjič, boste pomagali aktivno, konstruktivno, da organiziramo referendum o tem sistemu, ker mi mislimo, da volilni sistem ne sme biti dogovor med političnimi strankami, toliko bolj, ker bi ga te rade sklenile pod mizo, ampak mora biti dogovor med državljani in politiko, državljani in strankami. In mi seveda v našem predlogu to relacijo odpiramo, omogočamo državljanom, da direktno postavljajo kandidate, da jih v vsakem volilnem okraju po enega tudi direktno izvolijo. S tem dobimo popolnoma drugačno situacijo. Volivci bodo poznali svojega poslanca, vsak volilni okraj bo imel svojega poslanca, kar zdaj ni primer. Zdaj imamo cele pokrajine belih lis, kjer ljudje nimajo svojega poslanca. In seveda želimo tudi, da tam, kjer bomo na ravni volilnih enot volili na osnovi list, da uveljavimo prednostni glas in da seveda lahko na listi izberemo človeka osebno, ne pa listo. Posebno pozornost smo posvetili povečevanju ali pa določilom, ki definirajo odgovornost in obnašanje poslancev, tako daleč, da smo šli v možnost zamrznitve mandata, kadar poslanec se ne obnaša v skladu s pravili igre, še več od poklica poslanca in celo, če državni zbor od poklica, ki bi ga moral izpeljati, ne izpelje, možnost od poklica celega državnega zbora in nove volitve. Jasno je, povsod v svetu je to normalno, da ima civilna družba, da imajo državljani nekakšne možnosti nadzora nad tekočo politiko. Če ta politika nima javnega nadzora, potem seveda se zelo, zelo hitro začne obnašati po svojih interesih, ne pa po interesih družbe. Tako da mi smo zdaj imeli kontakt z vsemi predsedniki
strank. Vendar ne bi rekel v tem smislu. Pokazalo se je, da zelo previdno sprejemajo te ideje. Razlog je očiten. Naš model volilnega sistema seveda jemlje nekatere privilegije strankam. Glejte te absurdne privilegije. Neka parlamentarna stranka njej zadošča, da ji 3 poslanci podpišejo kandidatno listo in je ona potrjena. Če se pojavi neko gibanje, zdaj je zelo močno to gibanje nestrankarska ljudska lista, to gibanje mora v vsaki volilni enoti zbrati po 1000 podpisov. To je 8000 podpisov. To enostavno ni korektno, to je nemoralno politično gledano. Samo zato, da bi stranke preprečile, da se sploh pojavi kakšno tako gibanje enakopravno na volitvah in da konkurira. Te stvari želimo odpraviti in jasno, da stranke tega ne sprejemajo, z veseljem sprejele bojo, če bodo prisiljene, in prisiljene znajo biti, ko bodo tele volitve končane, ko bo cela vrsta strank ugotovila, da seveda ta sistem njim ne daje nobenih možnosti. Katere stranke se vam pa zdijo, da bi najbolj upoštevale vaše nasvete od sinteze? Težko je to reči. Tudi ne gre za upoštevanje nasvetov. Veste, stranke imajo nek obrazec obnašanja. In ta obrazec obnašanja je tako krut, da celo gibanja, ko se spremenijo v politične stranke po letu 2, se začnejo obnašati kot stranke. Dejansko stranke vodijo, bom rekel, zelo parcialni interesi neke vrhuške nosilcev stranke. Ne? In ti so v vsakem primeru ogroženi. Njih ne poznamo stranke, za katero bi rekli, v tej stranki pa prevladuje zelo jasno nek demokratičen način dela, pa neko zanimanje za tisto, kar je za Slovenijo dobro. Poglejte, ko gledate glasovanje in poskušate analizirati, kako stranke glasujejo, ugotovite, da skoraj nikoli ni narejena analiza, kaj pa to pomeni za Slovenijo. Kaj pomeni kratkoročno, kaj pomeni dolgoročno. Še celo, ko se ljudje dvignejo in na referendumu onemogočijo, da bi nekdo uveljavil svojo vizijo vode, ki mu bo omogočila prodajo še tega skoraj zadnjega elementa, ki ga imamo. To strank ne zanima. To so morali ljudje preprečiti. In če gledate drugače, kaj smo v teh 20 letih, kaj je temeljna stvar, ki so jo stranke delale? Polastile so se premoženja, ki je bil last državljanov, ker delavci so bili lastniki podjetij, skozi nek sistem so ga spremenile v državna podjetja in prodale in živele od tega denarja. Ta družba naša je zadnjih 20 let živela predvsem od prodaje podjetij v tujino. In če zdaj gledate, kam gredo predlogi. Naprimer, če pogledate na zdravstvu, takoj rečejo, zdaj bomo pa količino tistih dni bolniških, ki jih mora podjetje plačevati, zmanjšali in prenesli to na družbo. Kaj to pomeni? Sprostili smo kapital, povečali dobičke kapitalov in obremenili proračun oziroma davke. Zelo jasno. Če pogledate tale predlog, ki ga je zdaj uveljavila vlada, o tem, kako bo dvignila plače, pa če pogledate realno, je rekla, zdaj bom pa jaz unim, ki imajo srednje velike plače, dala po 100 evrov, da ne bodo kričali, ker bom onim, ki imajo visoke plače, po 5000 evrov, dala še 1000 evrov zraven.
Mislim, spet je to odločanje v korist kapitala. Da sploh ne govorimo o zdravstvu, šolstvu, to so tipični primeri, ko pravzaprav politične stranke dovoljujejo, da se tu uveljavlja kapitalska logika, ne pa da tu velja eno sorazmerje, ki šele omogoča neko socialno mrežo in obvladovanje družbe pravzaprav skozi milejšo obliko dogajanja, ampak polagoma se pri nas zaostruje. In ta stranka, ki je zdaj na oblasti, to počne na grob način, vendar ta neoliberalizem je na nek način ugrajen v delovanje tudi strank sredine in celo levo od sredine ali leve sredine. Tudi v njihovih programih je izjemno veliko neoliberalistične logike, ki seveda na dolgi rok praktično uničuje družbo in povzroča, da se ta sesipa sama vase. To bo pomenilo celo vrsto negativnih pojavov, še se nam bo odlivala inteligenca. In zdaj je tako, veste, če v Ameriki človek, ki je doktoriral, gre v Anglijo ali pa diplomiral in gre v Anglijo, tam je to ena stvar, on je diplomiral na svoje stroške. Če pa pri nas ta človek, ki ga je ta družba 20 let na nek način financirala, da je doštudiral, gre v tujino, pa odnese ves ta družben kapital v tujino sabo. Jaz seveda nisem za to, da se prepreči, da človek gre v tujino, vendar moramo razmisliti, da to ni isto. Tega tudi ne moramo reči s privatizacijo šolstva, ampak na nek način smo mi mnogo bolj prizadeti že samo skozi to. Pa se nam pa dogaja še drugo. Na vsakega človeka s visokošolsko izobrazbo mi uvozimo 3 ljudi in vsi 3 skrb imajo manj šole kot ta, ki je šel, da sploh ne govorimo potem še o drugih problemih, kot so kulturni obrazci, jezikovna znanja in tako dalje in tako dalje. In z tega zornega kota mi, če ne bo dejansko v Sloveniji prevladala ena drugačna politična filozofija, ne moremo kaj dosti pričakovati. Zdaj ta ne more prevladati ob taki politični eliti. In ta politična elitija se zmeri znova revitalizira skozi volitve ob takem političnem sistemu. Ko to misel potegnemo nazaj, vidimo, da je sprememba volilnega sistema je pravzaprav na nek način krucialno dejanje. Danes stranke ne dobijo dobrih kandidatov. Pametni ljudje nočijo iti v politiko. Nekdo, ki ima obrt, ki ima znanje, ki ima kariero, nek profesor, gospodarstvenik, mu na misel ne prije, da bi šel v politiko. Kdo potem tišči v politiko? Kdo je rekel zdaj, da ja prosilcem iz političnih strank, ki so iskali kandidate? Tisti, ki ima neke posebne interese v politiki. Mi bi pa ravno nasprotno želeli, da se politiko gredo tisti, ki imajo neke splošne interese v politiki, ne neke posebne, zasebne, parcialne in tako dalje. In tu, gledajte, je na nek način kritična točka bodočega razvoja Slovenije. Mi moramo vrniti ugled strankam, ampak takim strankam ga ne moremo. Mi moramo normalizirati razmerje med stranko in državljani, ampak te stranke tega ne bodo naredile. To se pravi, če obstoji šansa, potem obstoji šansa v nekaterih gibanjih, ki se zdaj le porajajo. Imamo, naprimer, gibanja, kot so nestrankarska lista, ljudska lista, ta sploh noče postati stranka, pa bo poskusila na volitvah, pogumno dejanje. Imamo gibanja, kot je bilo to gibanje žvižgača Galeta, oni so se odločili in so postali stranka,
ampak imajo še vse značilnosti ljudskega gibanja. Je še neki drugi gibanj, na nek način tudi to kranjsko. Zdaj, kakšna bo njihova usoda na volitvah? Jaz mislim, da bo zelo težak boj, da se bo katero od njih prebilo v parlament. Mogoče ima največ upanja nestrankarska ljudska lista. Mislim, da je najbolj demokratično organizirana in da njen vpliv seže najbolj globoko med državljane in volivce.